15 let ni kratka doba in revija Nova jih je uspešno preživela. V mesecu marcu so se odločili, da svojih 15 let praznujejo v cirkusu in to v družbi glasbenih izvajalcev, ki že za svojimi nastopi povedo, da je minilo precej let. Sandy, ki je razburkala sceno s prvim priznanjem, da si je povečala prsi in plesnimi uspešnicami, je najprej na velikem odru priljubljenega cirkusa ogrela občinstvo. Kaj pa se je spremenilo v teh 15 letih? Spremenila se scena predvsem. Spremenili smo se tudi mi verjetno, ne, naše dojemanje te nove scene, ampak mislim, da je zelo veliko dobrih izvajalcev, ampak so vedno isti problemi. Se mi zdi, da smo tudi takrat jamrali, ja, pa ne vem, nas premalo vrtijo, pa premalo tako. Verjetno je to spet nek deja vu, ampak mogoče se spremenili, da smo mi dejansko imeli ogromno diskotek, kjer smo lahko to našo dance glasbo izvajali. Ne. Kje je Sandy zdaj? Ja, zdaj sem predvsem v glasbenih šoli učim, džezovsko petje, ukvarjam se z džez glasbo, pa doma s tremi otroci. Skratka, zaenkrat Sandy ostaja v glasbeni šoli, danes pa na velikem odru en tak lep spomin na stare čase. Točno je tako, malo se bomo družili s kolegi, pa mislim, da bo super. Poleg Sandy je nastopila tudi skupina Babylon, ki je v poznih 90-ih po tekočem traku nizala uspešnice, imela ogromno fanov in je po našem mnenju prehitro zaključila z glasbenim delovanjem. Mogoče najprej vprašanje, kaj se je po teh 15 letih za vas spremenilo? Dejan. Mečken smo se postarali, ne po samom občutku za igranje, mečken, ko se pripravljaš na koncert, že mečken kolena čutiš, pa tako, ne, v tem smislu, drugačne. Za vas definitivno lasje so šli. V času Babilonov dolgi lasje. Moram reči, da to je bilo tudi neko olajšanje, ki so šli. Kaj se je pa za Frenka zamenjalo, spremenilo? Delam, še zmeraj sem muski, uživam, pa malo pogrešam fante, tako da bo danes super dogodek in druženje. Marjan, pri tebi je vidno, da je na glavo prišlo nekaj srebrnine. Slana, je zuni. Jaz sem malo zamenil žanr muzike, tako da, znaš, malo je treba eno, malo drugo. To se je v teh letih spremenilo in slana je padla. Ja, ja, ampak vendarle, ne, a pogrešate kaj te čase velikih koncertov in tudi oboževalk? Pogrešam, ker se nimaš v petkih pa ob sobotah kam dati, ne. Marjan, a ste se kdaj zaradi kakšne punce skregali? Ne, sprav, te punce in to je bilo v domeni ostalih. Punce zaradi nas, ne? Ja, no, to pa ja, lahko so kakšne punce ali pa kakšni fantje zaradi nas. Ja, se tudi ne spomenu, ja, tudi kakšni fantje so se zaradi nas, tudi to je bilo. Tudi o vas so seveda verjetno krožili določeni trači, naprimer? Ne vem, spomnim se... Ja, dost nazaj je, v bistvu se ne spomnim. V bistvu ne spomnim se. Ja, nač, fantje, vidim, da teh umazanih podrobnosti ne bom zvabil iz vas. Želim vam uspešen nastop in Babiloni akcija. Že prva dva nastopa sta razgrela občinstvo, ki pa je neverjetno navdušeno sprejelo še nastop skupine, ki je nastala v enem prvih resničnostnih TV tekmovanjih in to natanko v letu, ko je išla prva revija Nova. Bebop so očitno še vedno in. Živjo! Ja, živjo, kaj menda? Se pa veš, da si bil v prvi vrsti non-stop. Alenka, kaj se je spremenilo v teh 15 letih? Ok, glasbeno bom rekla, da sem še edina ostala nekot, no. Nisi šla nikoli ven, razen v času porodnišk. Tako da, evo, danes bomo videli, kako bo, zdaj bomo malo podoživeli te bebop čase. Simon! Kako je pa te tri punce spet imeti pod kontrolo po tolikih letih? Mislim, da imajo bolj one mene pod kontrolo, zato ker se vidite sami, to so take tri žive punce, da jim ne zmanjka energije nikoli. Ana, kaj pogrešaš? Jaz pogrešam ta druženja naša, ker mi smo se vedno na vsakem ne špilu, tudi intervjuju, torej druženju, smo se imeli full fine.
mi smo bili, ne bili, smo res ful dobri prijatelji še danes, kljub temu, da se ne vidimo vsak dan ali pa vsak teden, enkrat na leto se definitivno vidimo, to smo dali v eno biblijo, ne? Smo pa res nonco po kontaktu. Samo še to vas moram vprašati, je ki treme? Ne! Pa dajmo roke in gremo 3, 4, bipop! Reviji Nova želimo še mnogo uspešnih let. Sandy, Babilonom in Bipopovcem pa polagamo na srce, da bi se kakšnega novega, svežega poletnega hita razveselili tudi na televiziji Golica. Nikoli se ne ve. Pustimo se presenetiti. Ti si moje sonce.